Naša kmetija je hribovita haloška kmetija. Prav zaradi tega smo se pa pred leti odločili tudi za rejo drobnice, da se popasejo ti hribi, kjer je pač težko dostopno z vsem drugim delati. Živali pa to popasajo, počistijo, da ne zarašča, da ostane lepa naša krajina. Trenutno redimo okrog 75 živali, od tega je 65 molznih, obdelujemo pa 10 hektarov zemlje, od tega je približno 5 hektarov pašnikov, kjer se živali pasejo skozi vso leto, ostalo travnike pa pokosimo, kaj je na lažje dostopnih predelih. To so mlečna pasma kos, mleko, ki ga namolzemo, predelamo doma v naši sirarni, ker pač mleko je bilo treba nekam oddati, ker ko je bilo toliko živali in smo se pač odločili za lastno predelavo. Delamo razne poltrde sire, sveže sire, skuto, jogurte, prodajamo tudi mleko, ki ga ljudje potrebujejo za majhne otroke, ki imajo razne alergije, kakšni borhalni bolniki, pa tudi vsakemu ostalemu prije dobro prav. Na območju vinorodne haloze, večinoma smo na območju z omejitvo OMD, smo v KOPOP programu, v avtohtona pasma kos, to je slovenska srnasta pasma, pa v programu dobrobit živali. Sedaj smo se tudi prijavili v program seneno mleko, ker tudi živali skozi vso leto pasemo, skozi zimo se hranijo v hlevu z suho krmo, ne dobivajo nobenih silažnih dodatkov ali pa kaj, tako da je mleko res iz same te haloške suhe krme ali trave, bi lahko rekli. Ja, vsak ukrep prinese svoje omejitve, ne. Pri dobrobit živali moraš gledati, kdaj živali spuščaš na pašo, da jih seliš iz pašnika na pašnik. Pač vsak ukrep prinese svoje neke omejitve. Spomladi je treba na začetku leta narediti koprološko analizo, to je za pregled parazitov, če je potrebno se zdravijo, če ne pa pač grejo na pašo. Ja, vse skupaj z vsemi omejitvami, z vsemi temi subvencijskimi se kar ne bere, no. Se moraš kar truditi, da to vse, poleg vsega delaš še te stvari, vodiš. Pri nas je zdaj recimo v hlevu zaradi subvencije, pol še imamo sirarno, še tam je treba voditi vse po hasapi, tako da se te kar ne bere te administracije, no. No, moramo reči, da smo imeli kar dobre izkušnje z tega, to bi še takih projektov lahko bilo več, no. Izkoristili smo to, kaj smo pač lahko mi v tem programu, uredili smo nekaj pašnikov, počistili smo tudi en pašnik, ki smo ga pred tem kupili, je bil čisto zaraščen in smo v okviru tega projekta smo ga očistili. Nasadili smo tudi nekaj sadnega drevja, te visoko debelne drevesa. Zdaj bi bilo dobro, če bi še se kakšen taki projekt našel, ki tu je zdaj dosti te visokodebelni dreves, to je sadje, ko bo čez par let rodilo, da bi se neka predelava v tem uredila, da bi ljudje lahko to nekam stržili, to sadje, ne.